Halo družba, lepo pozdravljeni. Evo, čas je, da se vas spet malo oglasim z mogoče malo drugačno vsebino kot ponavadi. Pač neko razmišljanje se mi je pojavilo, pa še celo marsikomu drugemu, no, okoli samega moštva Dallasa, ki bi lahko imelo celo veliko boljši skor, kot ga dejansko ima. Danes se bom malo dotaknil tega, kje vidim sam razloge, da ima Dallas skor 3-3, ne pa recimo 6-0. Ja, prav ste slišali. Povsem možno bi bilo namreč, da bi Dallas do tega trenutka bil 100-odstoten. Preden se dotaknemo te zadeve, vas lepo pozdravljam na mojem kanalu, če ste tukaj prvič oziroma če bi želeli podobne analize poslušati še naprej, vas vabim, da se na tale kanal naročite. Tako, skratka, Dallasa nekoliko ne razumem oziroma same njegove taktike, mogoče samega Jasona Kidda, no, če sem malo bolj konkreten. Zdaj vse skupaj se zdi z nekih zunanjega vidika, da se vse skupaj dela oziroma builda, da bo Luka Dončić prvi strelec oziroma MVP. Zelo zgodaj je še za takšne napovedi, ampak nekako prva slika navzven tako kaže. Luka je v tem trenutku najboljši strelec lige NBA in pa mislim, da je eden izmed glavnih kandidatov tega hitrega dela, no, lige NBA, da postane končni MVP. Na koncu se še bomo dotaknil enega dejstva ravno okoli Dončića in okoli prvega strelca, ker to je stvar, ki jo je potrebno poudariti. Pa da nadaljujemo s temi smisli oziroma nesmisli Dallasa. Zdaj, kdo je pogledal že kakšno srečanje tega dela sezone, evidentno je, da je Dallas bil vedno zraven, tudi ko je izgubil. Najprej začen si z tistim porazom proti Phoenixu. 20 pik razlike za Dallas, ki je na koncu tekmo izgubil. Isto se je zgodil potem poraz proti, ampak zgodil se je poraz proti, se pravi, Pelikanom, ki so igrali vidno oslabljeni, ampak enostavno ne vem, ali je bil to vzrok podcenjevanja ali kakorkoli, tekma je bila egal, favoriti so bili seveda Mavericksi, ampak zgodil se je poraz. Dobro, gremo dalje. Poraz po podaljšku proti OKC-ju. Glede na to, da si vodil 15 pik 5 minut do konca, nekaj takšnega, popravite me, če se motim, ampak ne more izgubiti takšne tekme. Ampak so jo. In smo pri 3 porazih dokaj nepotrebnih in dobro, začetek sezone, ampak lejte. Čemu? Ne vem, jaz sam vidim, da obrambe praktično letos ni. Ali je to spet nek eksperiment Jasona Kidda ali o čem je fora, enostavno obrambe ni, zamujajo na vsakem koraku, pomoči ni, prevzemanje je kar nekaj, ampak neke in pomoči ni, če kdorkoli prebije linijo. Ne vem, takoj zaostajajo v prvem koraku, ne vem, ker sam stojijo, ne vem. Timeouti Jasona Kidda, ojoj. Ne vem, kolega Mičo pravi, da recimo čaka Jason Kidd, da bojo že ugotovili, kako igrajo nasprotniki, pa jih bojo že nekako. Dallas, na pamet govorim, vodi 10 točk, izničijo razliko in takrat vzame Kidd timeout. V Evropi, recimo zdaj zelo rad primerjam evropski sistem z NBA-om, kar se marsikdaj ne da, ampak vendar, v Evropi je to treba zatreti v kali, takoj. Prideš na 5 razlike, vzemi timeout. Jason Kidd čaka, da nasprotnik ujame Dallas. Meni to ni všeč, meni to sploh ni logično, jaz se s tem ne strinjam. In pol imamo pač situacije, ko spet lovimo rezultat, namesto da bi ohranjali, pa kaj ohranjali, namesto da bi nadaljevali z večanjem razlike. Ne vem, meni to nekako ne dogaja. Tudi same rotacije so milo rečeno čudne. Luka igra ponavadi prvo četrtino celotno, mislim, da je tudi eden izmed najboljših strelcev, če ne najboljši strelec prve četrtine. Potem se usede na klop, pride recimo 5 minut do konca polčasa noter. Vsi vemo, minuto rabi, da se ogrije, da prije na delovno temperaturo in so 4 minute do konca polčasa. Ista zgodba je v zadnji četrtini.
tu in tam se zgodi, da pride kakšno minuto prej, ampak ko se tekma lomi, moraš biti na tisti preomenjeni delovni temperaturi, kar jaz menim, da v samih zaključkih Luka ni. In potem navadno je že v kakšnem bonusu nasprotna ekipa, sledijo prosti meti, ki jih je Luka imel v samem štartu praktično perfektno, 85-90%. Zdaj je že malo padlo, je pa res, da je že ogromno prostih metov tudi izmetal, no, da ne bomo preveč kritični. Zdaj recimo zadnja tekma proti Orlandu mi je bila fascinantna. Luka mislim, da do prvega polčasa dosegel 30 točk, pa ne da so po akciji igrali na njega, igrali so 75% akcij na njega. Zdaj iz neke perspektive ekipe je to drastično preveč, mislim, dajmo malo še pogledati na ostale, ne se še malo drugi razigrajo, sezona je dolga, ne rabi dolčiš dajati 50 pik, že tako ali tako ima 30 šutov na tekmo, pa še 15 prostih metov. Vse se na koncu dneva se lepo zdi, ko vidiš statistiko. Super, fajn, briljira, še triple-double, fantastično. Ne vem pa, kako bo to na dolgi rok, no. Morajo tudi ostali priti do izraza. Zdaj recimo ta nov, Wood, se je kar izkazal na začetku, no, lepo polni statistiko, je dejaven je, no, moram reči, nimam slabe besede še zaenkrat za njega, pa so že prišle prve govorice, recimo Tim McMahon, zelo ugleden in pa zelo ažuren analitik, predvsem kar se tiče okoli Dallasa, je že naznanil, da so neka prva trenja, nažalost v ekipi, ravno na relaciji Kit-Wood, in naj bi mu Kit po nekih napovedih jasno dal vedeti, da on ni zvezda v tem moštvu in da se bo moral prilagoditi. Tega, kaj takšnega ne pomnim, recimo pri Dinvidiju, ko je prišel, pa je bil tudi kar najavljen, kot neka zvezda zraven Luke, saj je imel pred poškodbo zelo dobro sezono, no, pri Washingtonu, takrat pri Brooklynu niti ne, ampak ja, vemo, o čem je govora, no. Tako da ne vem, jaz upam, da to ne eskalira v kaj hujšega, no. Dosti se forsira Greena, če gremo naprej, kar dobro, moštvo vedno forsira kakšnega igralca, jaz samo menim, da si je v tem primeru zbralo mogoče malo napačnega. Ful so ga najavljali, da je zelo napredoval, da je zelo agresiven, da zelo gleda proti košu. Ja, ne vem, do zdaj sem ugotovil, da pogleda proti košu, ko dobi neko asistenco, v tem primeru Luke, nekje na trojko, se on to pogađa, bi rekli naši bratje doli, ampak zdaj, da si pa on sam ustvarja neke mete, ja ne vem, ni nek Dinwiddie, niti slučajno ni nek Brunson, tako da tu nek nadomestek definitivno ne. Tudi da nekaj svojega v sami obrambi, ampak zdaj potegnimo črto. Green igra okoli 15-16 minut na tekmo in dosega okoli dobre 4 točke. To ni vredno forsiranja. Vzeli smo Facunda Campazza, nismo vzeli Gorana Dragića. Ko mi bo nekdo to logiko pojasnil, bom pomirjen, do takrat pa ne bom, no, zato če kdo vidi v tem kakšen smisel, lepo prosim, jaz ga ne, no. Mogoče še ena izmed zadnjih stvari tukaj, a ste opazili, da se Luko ne podvaja več? Luka nima praktično nobenega double tima. Zdaj, kaj smo mi s tem dobili? Dobili smo v začetku sezone skor 3 od 3 in pa to, da je Luka Dončić najboljši strelec lige. Mogoče še malo prehitro za konkretne ocene, če bo šlo to v dolgi rok po neki skor 50 za Dallas, za moje pojme nesprejemljiv. Dallas mora iti nad 50%. Da pa je Luka najboljši strelec, je pa fajn, ja. Ampak zdaj, če Luka poudarja, da je njemu na prvem mestu ekipa, ja, tudi meni eno. Vedno je bila, vedno bo, na koncu se štejejo rezultati. Individualno, statistično NBA gleda itak, valjda. Ampak ko se gre za res najboljše igralce, bojo vedno tisti s prstanom.
kot sem omenil na začetku, da se dotaknem tega, da je Luka Dončić najboljši strelec lige v tem trenutku v povprečju. Mislim, da zdaj je že okoli 36, nekaj takšnega povprečja na 6 tekmah. Mislim, dajmo se tukaj za trenutek ustaviti. To je fenomenalen dosežek. 36,7 točke na tekmo, 9,5 skoka in 8,7 asistence. Komorkoli na tem svetu daš proste roke, tako kot jih ima Luka v tem trenutku, to so nenormalne video igrica številke, rej. Tole lahko naredijo, kdo lahko to naredi na svetu? A lahko Kevin Durant? Ja, ne vem, trenutno se trudi, imajo neke razdore v ekipi, ne gre. A lahko LeBron James? LeBron Jamesa, so spoštovanje do tega človeka, star je ko zemlja že za košarkarskega igralca govorim, pa producira številke, ki jih v tem trenutku, svaka čast, vsa pohvala. Mnogi, ki to poslušajo, ki me poznajo, vedo, da mi stil LeBrona Jamesa ni povšeči, ampak dajem mu vse kredite za to, kar dela. Ampak trenutno več ne proizvaja teh številk kot jih Luka. A lahko tole proizvaja Giannis Antetokounmpo? Ja, še mislim, da najbližje temu je. In imamo mogoče dva. Nikola Jokić se letos konkretno podredil ekipi, tako da tukaj on izpade. Potem pa so mi že nekako drugi igralci šli nekako ven. Ja Morant, strašen, fantastični igralec, ampak ne dosega toliko skokov, mislim, da tudi ne toliko asistenc, ali pa se motim kakorkoli. Devin Booker, izključno šuter. Ja, mislim, to kaj producira, dajmo se zavedati, to je naš fan Slovenec in to je izjemno, res ne podcenjevati dejstva, da je najboljši strelec lige, ker tole je izjemen dosežek. Resnično. Povejte svoje mnenje, prosim, spodaj, vkolikor se strinjate z mano, tudi vkolikor se ne, seveda, različnost nas bogati, tako da vabljeni k debati. Povejte, kaj pa vi menite o dozdajšnjem delu, zelo dober Dallas, slab Dallas, povprečen Dallas. Kje smo na samem začetku? Hvala, da ste bili z mano, Gregor na tej strani iz Greg Sporta. Vkolikor želite prisluhniti podobnim analizam še v prihodnje, vabljeni, da se naročite na moj kanal Greg Sport. Do naslednjič, lepo bodite.